Pozdravljeni vsi ljubitelji brutalnega razčetverjanja printerjev in drugih naprav 21. stoletja. Nataknite si zaščitna očala. Približajte se ekranu in se postavite v vrsto. Learn to swim. Razdiramo printer. Ali zlomite. Vkolikor je potrebno, šraufencigar. Kaj ti? Danes nas zanimajo vezja. In tukaj že imamo prvo vezje. Čestitamo. Kar samo se je spahnilo iz printerja. Čudovito vezje. Notranjost. Pretresljivo. In skrivnostno notranjost. Orodje. Stroja. Če je potrebno, lahko zlomite tudi vse. Pitena, sedaj ta čudež. Čudež. Preti. Jeva. Zelenko. Daj se šele ne odpirajo vrata. To je naš zaklad. To.